Živijo, lep pozdrav, če ki shudevovne. Ob letošnjem prazniku žena, ob 8. marcu, bi vas rada malo pocrkljala z navodili in sicer vam sem pripravila za vas navodila, kako nakvačkamo tako lepo, enostavno drobno vrtnico, res ni težka za izdelavo, tako da, če sledite tem našim navodilom, bo zagotovo šlo. Tudi, če ste začetniki, kar poskusite in pogumno, da lahko naredimo takšne lepe drobne vrtnice. Najprej, kaj potrebujemo, ko se lotimo? Kvačkanje takšnih izdelkov, potrebujete prejo. Jaz sem te dve vrtnici kvačkala z mercerizirano bombažno prejo. Takšne prejice imamo v ponudbi, recimo ena je Cotton Queen Multi ali samo Cotton Queen, če je enobarvna. To je taka prejica, ki je res mercerizirana, najmalo se posveti, dobro je sukana, tako da tudi za začetnike je zelo primerna, ker se nitka ne razcepi in se lepo dela. In prejica Katona, ki je v bistvu skoraj identična kot Cotton Queen, drug proizvajalec, ampak enaka debelina metraža, tako da te so super. Če pa bi radi, da je takšna prejica, da se rožica ne sveti, pa recimo priporočam prejo Karma, to je pa tudi 100% bombaž, ampak je posebnost Karme v tem, da je tako v bistvu kot ena kitkica spredena in je super za delati, ker se res nič ne zatika, nima pa tistega svetlečega leska. Tako da vse te so v redu, če imate doma kakšne male končke, ostanke, jih kar vzemite, ker tukaj se ne porabi veliko. Potem potrebujemo ustrezno kvačko, jaz bom delala z ergonomsko kvačko 3 mm, meni osebno so te najbolj všeč, ker imajo ta gumijast ročaj, ki ne drsi. Potem potrebujemo za na koncu, ko bomo zašili eno šivanko, kovinsko, lahko tudi plastično in škarjice, da na koncu odrežemo. To je to, kar potrebujemo. Zdaj pa se lotimo dela. Ko delamo, ko začnemo kvačkati tole vrtnico, je pomembno, da nasnujemo število verižnih zank, ki bo sodo, se pravi, da je delivo z dve. Tukaj se recimo vidi, da niste enako veliki, tukaj sem naredila na začetku 20 verižnih zank, pri levi, teli svetli, pri teli desni pa sem jih naredila 30 in se vidi po velikosti, da je desna malenkost večja. Tako da sami lahko nasnujete poljubno število, od nekje 20 do 40 bi rekla okvirno, da potem dobimo to velikost. Je pa potem princip kvačkanja enak. Tako da, vzamemo prejico, kvačkico in najprej naredimo začetno zankico. Torej samo takole ovijemo okoli prstov, potegnemo skozi, lepo zategnemo, takole in imamo zankico pripravljeno. Zdaj bom pa jaz kar naredila 30 verižnih zank, torej ena, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bodite pozorni, da ne delate zelo, zelo na trdo, ker se boste potem matrali, ko boste obadali zanke notri. Tako da kar lepo na mehko, neko tako srednjo trdoto. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tako, 30 verižnih zank sem naredila, takole zdaj izgleda tole pri meni. Zdaj pa se lotim kvačkanja naprej. In sicer, ko gremo od kvačke nazaj, gremo v četrto zanko, četrto verižno zanko. Torej, tale tukaj je prva, druga, tretja, tale je moja četrta, tukaj le. Obadali bomo v zgornjo zankico, ne čez dve, ampak samo skozi eno zankico. Delali pa bomo šibične petlje. Se pravi, prejo ovijem, grem notri v četrto zankico, ovijem, grem ven, ovijem skozi dve, ovijem skozi dve. In v isto zanko naredim še eno šibično. Se pravi, ovijem gremo zanko, ovijem ven, ovijem skozi dve, ovijem skozi dve. In v bistvu se zdaj smatra, kot da imam tri stebričke, ker tiste tri verižne se štejejo kot ena šibična. Potem pa naredim eno verižno zanko in v spodnji vrsti eno verižno preskočim. Se pravi, ta, ki je povečana, se vidi, da je bila že zajeta. Tale, ki je tukaj, jo preskočim in grem v naslednjo. In v njo notri naredim tri šibične petlje, vse tri v isto zanko. Se pravi, prva šibična, druga, tretja. Pa spet, eno verižno preskočim, to je ta tista, ki jo preskočim, gremo naslednjo, to je tale. In v njo zopet tri šibične, torej ena šibična,
Druga. Tretja. Takole. Evo, tole zdaj naredim do konca vrste, se pravi, v vsako drugo verižno zanko naredim po 3 šibične petlje, med njimi pa delam po 1 verižno zanko. To naredim zdaj do konca in ko pridem do konca, se vam zopet oglasim in pokažem, kako potem nadaljujemo z naslednjo vrsto. Prišla sem do konca vrste, takole zdaj zgleda zaenkrat. Se že vse skupaj zvija, ker se vidi, da smo na eni strani dodajali. Torej, v tole prvo zanko, ki sem jo naredila, tako je bila skrajno, skrajno leva, tako je bila zadnja, sem naredila zdaj 3 šibične petlje. Tako da to imam zdaj pripravljeno in je čas, da naredim zadnjo vrsto, ki jo še imamo tukaj. Zdaj bom delo obrnila in naredim najprej 2 verižni zanki. Zdaj pa te 2 verižni zanki preskočim in grem v vrhnjo zanko, se pravi pod cel srček, pod celo zankico, te zadnje šibične, ki je bila narejena, to je tale, glejte, da zajamete obe zanki, in naredim notri 1 šibično petljo. Potem v srednjo od teh 3 naredim 2 šibični petli, 1, 2, in ostala je še 1 v sklopu teh 3, v katero naredim 1 šibično petljo. Zdaj pa naredim 2 verižni zanki, 1, 2, in v to luknico med 3 šibičnimi in 3, tukaj, kjer smo naredili verižno zanko, naredim notri 1 pol gosto petljo. Se pravi, grem v zankico notri, v tole lukno tavalko, samo zajamem prejo in jo prevlečem skozi kvačko. Nič ne zajemam, nič ne ovijam, samo zajamem in prevlečem. Zato, da se potem tale listek lepo zaokroži, da taka lepa zaokrožena oblika nastane. Potem pa naredim 2 verižni, 1, 2, in zopet v prvo od teh 3 iz tega naslednjega sklopa naredim 1 šibično, v tisto, ki je na sredini, naredim 2 šibični, torej 1, 2, in v tretjo tukaj notri naredim 1 šibično, 1, 2 verižni zopet in v to luknico notri pod verižno zanko, grem samo s kvačkico notri, zajamem, prevlečem skozi. Takole. In je nastal že drugi cvetek. Tako, zdaj bom jaz na ta način nadaljevala in lepo do konca naredila vse ostale cvetke. Ko pridem do konca, pa se vam potem oglasim in pokažem, kako potem rožico lepo zavijemo, zašijemo skupaj, da bo takšna lepa vrtnica nastala. In sem na koncu zadnjega listka. Takole zdaj izgleda tale moja vrtnica, dokler ni zašita. Takole. In zdaj sem naredila pol gosto petljo, 2 verižni, v prvo 1 šibično, v srednjo 2 šibični in zdaj v bistvu potem ostanejo tiste 3 verižne, tiste 2 verižni, ki smo na začetku naredili in gremo v tole zankico, ki je najbolj na levem robu in naredimo notri najprej 1 šibično, potem pa 2 verižni in v to isto zanko še 1 pol gosto, da se spet tale listek lepo zaključi. Takole. Zdaj bom pa odrezala. Takole. In samo pretaknila skozi tole zankico. Takole. Zdaj pa ostane samo še to, da vrtnico zašijem skupaj, jo lepo sestavim. Na to nitko, ki sem jo zdaj odrezala, bom odela šivankico. Meni osebno so všeč te kovinske šivanke, ker so močnejše od tistih plastičnih, se ne zlomijo tako hitro, pa tudi takšno ravno pravo konico imajo, ne preostro, ne preveč topo, da gre lepo skozi. Takole. Evo, odela sem jo. Zdaj pa v bistvu, jaz, ko sem delala te vrtnice, sem jih tako sestavljala, da je bil tale cvetek, ki sem ga naredila zadnjega, tisti v notranjem delu, se pravi. Lahko takole v bistvu nitko šivanko dam naprej proti sebi, da mi ni v napoto. Potem pa kar takole zvijam od notri, tole ta prvo lahko malo bolj zavijamo, takole, in jo lepo grem naokoli,
Zvijam, zvijam, vse boste videli, ker se tudi sama po sebi oblika že lepo vidi in naredi, samo pravilno jo treba postaviti. Takole, tale repek je bil na začetku, ga tudi v bistvu pustim na tisti strani, da potem lahko z njim še kaj zašijem, če bo treba, ali pa zavozlam. Evo, ne, sem jo lepo položila iz sredine na vzven in vsak naslednji listek je malo bolj na zunanji strani, da res nastane ta lepa oblika vrtnice. Zdaj pa samo vzamem šivanko s tole nitkico in takole šivam čez preko vseh plasti, ki jih imam. Na različnih mestih bom šla, gledam to, da grem vedno po tej srednji zankici oziroma po srednjem listku, takole. In prešivam čez na čez. Takole, kar lepa oblika že postaja, meni je všeč. Lahko še dodatno malo zašijemo, če bi radi bili prepričani, da se nič ne bo podrlo, ampak načeloma je že kar sigurno vse skupaj. Tako, in zdaj samo še šivankico ven, tole nitko iz začetka in tole na koncu jaz običajno najraje kar zavozlam, da sem prepričana, da se nič ne bo podrlo. Takole, še nitkice odrežem, oziroma lahko pustite daljše, odvisno za kakšen namen boste potrebovali. Ampak načeloma je to to in vrtnica je končana. Lahko vidite malo za primerjavo. Te dve sta s 30 verižnimi zankami bili narejeni, tale z 20 je pa takšna. Evo, pa imam skoraj šopek že končan. Tako, to so bila torej navodila. Upam, da so vam bila všeč, koristna, da boste tudi sami lahko naredili lepe vrtnice. Povejte drugim prijateljicam, kvačkaricam za ta navodila. Če niste še naročeni na navodila Hude volne, vam priporočam, da se lahko naročite, ker pripravljam še veliko novih vsebin. In upam, da se še kaj vidimo. Pozdravček!